Hvala.
Odrasel sem v krajih, kjer pesmi so doma. In majski dnevi v jablanah dehti. Pod strehami žarki sonca, preproge trav. Kot mlečna podrasuta je moja domovina Slovenija. Zdaj, moja draga zdolinska vas, čakal težko bom, ko mine čas. Ko se vrnem, spet mi bo lepo, vrnem se domov Slovenijo. Bahan se v naši ulici, ko bila si pegasto dekle. V isto šolo sva zahajala, ob sobotah šla na isti ples, ko bila si pegasto dekle. Spomni se na fanta dolgih las, ki pesnik je postal, da ti ga boš ljubila. Spomni se metulje v škatlicah, na tvojo zbirko slik, ko sem lovil jih za te. Na čopu sem jo videl, jo ni na zemlje videl, ostal sem brez vseh besed. Je ful bila dobra mrha, men potrebna prha, ne znam več štit do deset. Mat mi prav tiš čist nor, šofer mi prav ja pet gor, jaz sem pa že čist pod pet. Ljudje se jim meso zmešal, v šoli sem opešal, jaz grem kar nazaj sedet. Jaz grem kar nazaj sedet, mogoče jo bom videl spet. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, vsi cenjeni gostje, toplo pozdravljeni in prisrčno dobrodošli. Slovesnost ob 30-letnici Združenja Manager smo začeli z zvenčkom uspešnic, ki so se največkrat predvajale na radijskih postajih leta 1989, ko je Združenje Manager nastalo. In po pesmi se spomnimo še pesnika. Simon Gregorčič je dejal, da življenje ni praznik, pač pa delovni dan. Ampak priznajmo si, brez praznikov tudi delovni dnevi ne bi imeli pravega smisla. In danes imamo zares dober in lep razlog za praznovanje. Pravzaprav je razlogov za praznovanje mnogo več. Skoraj 1200. Toliko vas je namreč članic in članov Združenja Manager. Vsi vi svojim delom, znanjem, izjemnostjo, energijo, iznajdljivostjo, pa tudi širino in globino uma in srca so ustvarjate uspešno zgodbo slovenskega gospodarstva.
Vsi vi ste bolj zavzeti za uspešno slovensko gospodarstvo. To potrjujejo tudi številke, ki jih vidimo na zaslonu. Poleg tega, da vas odlikuje generacijska raznolikost, ste ponosni tudi na raznolikost podjetij. Zares fascinantne in krasne številke. A vsi vemo, da v življenju ne štejejo samo stvari, ki se jih da prešteti. Ljudi številnih držav so spraševali, katera se jim zdi najlepša beseda na svetu. In ugotovili so, da sta to pravzaprav dve besedi. Ljubiti in pomagati. In vsi vi bi se gotovo strinjali, da vašega dela ne bi mogli imenovati samo delo. Gotovo gre in mora iti tudi za ljubezen. Vabim vas na kratek sprehod skozi minule dni Združenja Manager od ustanovitve do leta 2004. Da hočemo živeti v suvereni državi slovenskega... Pesnik Tone Pavček je 8. maja 1989 na protestnem zborovanju na Kongresnem trgu prebral Majniško deklaracijo zahtevo po suvereni slovenski državi. 10 dni kasneje in le 600 metrov stran v Cankarjevem domu se je začela pisati druga, prav tako nova zgodba, zgodba Združenja Manager. Mi smo že čutili te spremembe. Lahko bi se rekli, da smo nekako čakali pomlad Slovenije. Razmere v Jugoslaviji so bile nesprejemljive in nekaj se je moralo spremeniti. In vedeli smo, da bo management moral tu prevzeti pomembno vlogo. Sebastian Piskar je oblikoval iniciativno skupino in zbral dovolj somišljenikov, da je bilo 18. maja 1989 ustanovljeno Društvo poslovodnih delavcev Slovenije. Prvi predsednik društva je postal Ivo Marenk, takrat direktor Slovina, generalni sekretar pa Piskar, tedanji direktor Zavoda za organizacijo poslovanja. Ja, meni je tako v zelo prijetnem spominu je ustal ta ustanovni občni zbor. To mi je imam še vedno sliko o tem, ker nismo vedeli, koliko nad 12 jih bo takrat prišlo. In dvorana se je pa začela lepo polniti in tako jaz zmeraj rečem, jaz sem videl polno, kljub temu, da ni bila, ne, da je, vem, da jih je bilo okoli 170 dvorana, Linhartova ima pa nekaj čez 400 ali 400 sedežev, to se pravi, skoraj polovico, ta navdušenje. Že čez eno leto so se v okviru društva združile ženske z idejami, sledili so jim mladi. Začeli smo uporabljati krajši naziv, Društvo Manager, in sprejeli kodeks poslovodenja. V zgodovinskem letu, ko so bile dovoljene sanje in je Slovenija razglasila samostojnost in neodvisnost, je tudi združenje pisalo svojo zgodovino. Prvič smo podelili priznanji Manager leta, prejeli so ga Jože Stanič, Stane Gošte in Vida Marcijan, ter priznanje ženskam prijazno podjetje, ki ga je dobila Odeja Škofja Loka. Prvi koraki združenja in Slovenije so se tako ves čas prepletali. To ustanavljanje društva v času osamosvajanja je bilo zelo posrečeno, ker se je iskal poti nadaljnega razvoja, tudi upravljanja in se je lahko eden drugega smo lahko podpirali. Združenje je kmalo po ustanovitvi že leta 1993 začelo uporabljati ime, ki ga še danes uporablja. Združenje Manager. Takrat smo razdelili tudi prve članske izkaznice. V naslednjih letih je bilo združenje izjemno aktivno tudi v širšem gospodarskem in političnem okolju. Podprli smo prizadevanja za vstop Slovenije v Evropsko unijo in z vlado dr. Janeza Drnovška začeli pogovore o pogajanjih za vstop. Iskali smo širši družbeni konsenz pri pomembnih vprašanjih, kot sta razmejitev vloge menedžerjev in nadzornih svetov ter individualne pogodbe o zaposlitvi menedžerjev. Da je skupaj mogoče narediti več, smo v združenju čutili že na začetku. Nekaj posamezniki smo prispevali, prebrodili tiste težave. Management je pa čutil, da bi kot skupina lahko veliko več naredili, kot pa če se pojavljajo kot posamezniki. V to verjamemo še danes, prav tako v nagrajevanje najboljših in najperspektivnejših. Tako smo ob 10. obletnici prvič razglasili mladega poslovneža leta. Priznanje je prejel Bojan Reitmajer.
V prvem desetletju smo tako začrtali poti, po katerih stopamo še danes. V začetku tisočletja pa je Združenje Manager dobilo tudi pomembno mednarodno potrditev in postalo polnopravni član organizacije evropskih menedžerjev CEC. Povezovanje in združevanje, spodbujanje dobrih praks in talentov, nagrajevanje izstopajočih. Vse to so usmeritve, ki jim združenje sledi od začetka. Tako smo leta 2001 prvič podelili priznanje, ki je še danes eno najprestižnejših. Priznanje za življenjsko delo na področju menedžmenta, ki ga je prvi prejel Marjan Prelec iz Cinkarne Celje. Nagrade so absolutno, kar se mene tiče, en pozitiven prispevek k temu, da izluščimo tisto, kar je bilo najboljše, da pokažemo na največjo predanost in seveda tudi na zelo dobre rezultate. In tu ne gre zdaj samo za nagrado za življenjsko delo, tradicionalna je nagrada menedžer leta, pa recimo tudi spodbuda, da bi bilo več žensk v menedžmentu. Združenje Manager si torej že dolgo prizadeva za večjo uravnoteženost spolov na vodstvenih mestih. Zato smo leta 2001 prvič izvedli konferenco Odličnost menedžerk. Leta 2005 pa v sodelovanju s Planetom GV prvič podelili priznanje Artemida, ki ga prejmejo menedžerke, ko prevzamejo najvišja vodilna mesta. Prva, ki je za preboj steklenega stropa prijela to priznanje, je bila Pija Barborič Jurjašević iz Tobačne Ljubljana. Združenje ima v vseh letih svojega delovanja pomembno in aktivno vlogo v širšem gospodarskem in političnem okolju. V času, ko je Slovenija postala članica NATO in Evropske unije, smo z Ljubljansko borzo in Združenjem članov nadzornih svetov določili standarde upravljanja in vodenja javnih delniških družb. Prenovili smo tudi priporočila za nagrajevanje menedžerjev, ki spodbujajo to, da so zaslužki menedžerjev bolj odvisni od poslovne uspešnosti družb, ki jih vodijo. Tako da Združenje Managers je tu kot stanovska organizacija v sodelovanju z drugimi stanovskimi organizacijami postajalo vedno bolj pomemben faktor prenosa teh pozitivnih informacij iz prakse v primerno zakonodajo. Ključno od strani menedžerjev je to, da znamo biti potrpežljivi, ustrajni in enkrat potem vendarle tisto, kar je pametno, razumno in kar se posod po svetu že deluje, tudi v Sloveniji naleti na odprta ušesa, ne na gluha ušesa. Ob aktivni vlogi v širšem družbenem okolju združenje daje velik poudarek tudi na spodbujanju dobrih praks in talentov. Tako smo prek skladov za štipendiranje in talente zbrali skoraj 100 tisoč evrov za obetavne posameznike. Naloga združenja je namreč, da vzgaja nove, mlade menedžerje, ki bodo sooblikovali našo prihodnost. Cenjena publika, lepo pozdravljeni. Tempus fugit ni izrek, ki bi nas spomnil, da moramo v kopalnici redno čistiti fuge, mar več je modrost, ki nas opominja, da čas neizbežno beži. Da bi bolj cenili sedanjost, se moramo včasih ozreti v preteklost. Zato vas vabim, da naslednjih nekaj minut preživite z menoj v povratku nazaj v čas. Vse nazaj do leta 1989. Leto 1989 zveni kot tisto omembe nevredno leto, maksimalno kakšnih 5 let nazaj, a temu ni tako. Celih 30 let je od takrat. 30 let je od časov, ko je bil v vesolje izstreljen prvi GPS satelit, katerega posledice čutimo še danes, v obliki zoprne ženske v škatlici, ki nam v avtu venomer kriči preračunavam, preračunavam. 30 let, odkar je Janez Drnovšek postal predsednik predsedstva Jugoslavije in še vedno gojil ljubezen do brk, ki nikakor in nikakor niso hoteli zrasti v celoti. 30 let je, odkar je George Herbert Walker Bush postal 41. predsednik Združenih držav Amerike. In takrat sploh nismo vedeli, da v njegovi družini talenta za predsedovanje ne bo zmanjkalo niti v prihodnje. To je bilo leto, ko so bile ustanovljene stranke SDS in Zeleni Slovenije. Stranke, ki na SIQ dosegajo tako visoke standarde kvalitete, da so prisotne še danes, za razliko od mnogih mlajših strank, ki so že v pozabi. To so bili časi, ko sploh nismo vedeli, kje so naši prijatelji, pa tudi popolni neznanci na dopustu in kako se imajo vse splošno fajn in radi med seboj. To je bilo obdobje, ko je bil modni kriminal
svetlobna leta pred kakšnim drugim kriminalom. In obdobje, ko so v Ljubljani vozili avtobusi, ki so zgledali kot škatlica aspirinov. V istem letu pa so v Egiptu arheologi skopali 4400 let staro mumijo. Selfie in pol. V Ženevi je Tim Berners-Lee izumil svetovni splet, internet, rekoč, citiram, pornografiji je čas na VHS in v revijah potekel. Zaslužimo si boljše okolje za to vrstne vsebine. In s tem razveselil generacije in generacije ljudi v prihodnosti. Leto 1989 je bilo, žal, tudi leto velikih tragedij. Ustanovljena je bila skupina Čuki. In rodila se je Taylor Swift. Preminule pa velike osebnosti, kot so Sergio Leone, Božidar Jakac, Samuel Beckett, Herbert von Karajan in Salvador Dalí. Leta 1989 Japonci na trg lansirajo konzolo Game Boy in z njo poskrbijo, da mladostniki, pa tudi odrasli, z njo izgubijo uro do dve na dan, za razliko od danes, ko s pomočjo pametnih telefonov izgubimo tudi do 20 ur na dan. To je bilo obdobje, ko je bila ljudem obljubljena Švica. Le te pa danes ni. Je pa marsikdo prešvican, ko vidi stanje na svojem tekočem računu. To pa je. V Nemčiji so padali zidovi. Pri nas pa so se postavljali temelji novih zgodb, ki trajajo še danes. Nam je bilo bolje takrat ali nam je mar bolje danes? Kdo bi vedel? Tako dolga doba, kot je 30 let, pa nas vsekakor nauči ene stvari. Trdo delo in vztrajnost se splačata. Na novih 30! Hvala Juretu Godlerju za spomin na tisti čas. Zdaj pa zopet zavrtimo kamere in bolj resno obudimo preteklost. Sledi pregled druge 15-letke Združenja Manager. Že vrsto let je eden od pomembnejših ciljev združenja tudi razvoj voditeljstva. Med drugim ga spodbujamo strokovno revijo MQ, ki smo jo prvič izdali leta 2007. Takrat pa je tudi Slovenija postavila mejnik in kot prva od 10 držav, ki so v EU vstopile v letu 2004, prevzela evro. Ob koncu drugega desetletja smo pripravili prvo januarsko srečanje, ki še danes predstavlja simboličen začetek novega gospodarskega leta in velja za prvo letno srečanje članov Združenja Manager ter ključnih nosilcev političnih funkcij. Ogromno je teh stvari, ki pa so vse usmerjene v to, da bi bil management še boljši, kvalitetnejši, zelo etičen in predvsem, bi rekla, zelo, zelo produktiven. Sama da se lahko rečem, da z Združenjem sem delala res od njegove ustanovitve, že pred ustanovitve pri pripravah, ampak jaz sem bila takrat na državni strani, ne, to se pravi republiški, še enkrat to bilo še v stari državi in sem se res zelo angažirala, da se to združenje ustanovilo. Kot članica šele zadnjih 20 let, od takrat, ko sem prevzela pač vodenje banke, ampak v vsem tem obdobju sem na svoj način zljubila, ne, to inštitucijo. Ko imaš ti inštitucijo rad, ne, potem veš, da te ne bo nikoli, bi rekla, pustila na cedilu. Ne. Največja finančno-gospodarska kriza v zadnjih desetletjih je bila preizkušnja tudi za slovenski management. Združenje Manager se je zato leta 2010 jasno in odločno postavilo na stran etičnega managementa, tudi z aktivacijo častnega razsodišča združenja, s prenovo etičnega kodeksa in kasneje s pripravo slovenskih smernic korporativne integritete. Etično poslovanje je bilo vedno eno tako osredišče delovanja Združenja Manager, ki pa je bilo pred preizkušnjo ravno v času, ko smo naleteli na čeri pri poslovanju. In Združenje Manager se je odločilo, da bo šlo po težki, zahtevnejši poti, da bo pogledalo posamezne primere, se odločilo do njih in se odločilo tudi negativno, odklonilno in se poslovilo od nekaterih posameznikov in s tem dalo jasno sporočilo v družbi, za čem stoji slovenski management. V Združenju Manager smo od leta 2011 uvedli številne dogodke, s katerimi še danes povezujemo skoraj 1200 članov.
delimo znanje in dobre prakse ter razvijamo voditelje prihodnosti. Menedžerski kongres je postal največji menedžerski dogodek leta, MQ konferenca pa zakladnica znanja za sodobne voditelje. Priznanje Menedžerkam prijazno podjetje pa smo preoblikovali v priznanje Vključi.vse za zglede v upravljanju raznolikosti. Prvo podjetje, ki ga je prejelo, je bilo Varis Lendava, ki ga vodi Sabina Sobočan. Združenje Menedžer omogoča članom deljenje najrazličnejših praks in izkušenj, ki jih z veseljem širimo med našimi člani. Tako na mlajše v okviru sekcije Mladi menedžer, kot v okviru dogodkov, ki jih organizira Združenje menedžer. Združenje menedžer je prav tako inicijator številnih pobud in idej, kako izboljšati poslovno in družbeno okolje, v katerem živimo in delamo. Največji dogodek v zgodovini Združenja je bil Summit 100, ki ga je Združenje leta 2015 uspešno izpeljalo v Portorožu. Gre za največjo regionalno srečanje z področja menedžmenta in gospodarstva v jugovzhodni Evropi, na katerem smo gostili 180 voditeljev iz 20 držav. V Združenju smo nadaljevali tudi s širšo družbeno vpetostjo. Leta 2011 zavezo za uspešno prihodnost in prebojem Slovenije med 15 najkonkurenčnejših držav v Evropi do 2020. Z dokumentom Vključi.vse, smernicami za spodbujanje enakosti, smo nadaljevali in nadgradili prizadevanja za večjo uravnoteženost spolov na vodstvenih mestih. Lani je prvič v zgodovini združenja tudi upravni odbor podprl prizadevanja sekcije menedžerk za iskanje zakonskih rešitev tega vprašanja. Združenje je tudi partner in podpisnik evropskega projekta Listine raznolikosti. Vsaka organizacija je šteje toliko, kolikor štejejo njeni člani. Pa ni nujno vedno samo številka tista, ki je pomembna, ampak je ambicija, želja, prispevek teh ljudi. Posameznik sam lahko premakne sorazmerno malo. Vedno potrebuje sestaviti ekipo, ki bo dihala podobno, s katero lahko doseže neko kritično maso za premik. In to je Združenje menedžer omogočilo menedžerjem, omogočilo voditeljem, da niso osamljeni, ampak da imajo okolje, v katerem se lahko družijo, izmenjujejo izkušnje, pridobivajo nova znanja in hkrati kot skupina kažejo svoj intelektualni potencial in sposobnosti in jih artikulirajo v nekaj, kar je dobro in prispeva k napredku družbe. Združenje je lani v okviru novega projekta Pogled ustanovilo neodvisno strokovno telo – Observatorij Združenja Menedžer, s katerim želimo odpirati dialog o širši vlogi voditeljev in prosvetljenega menedžmenta ter gospodarskem razvoju in družbeni blaginji. Verjamemo, da bi to lahko zagotovili z družbenim dogovorom, k kateremu smo pozvali ob začetku letošnjega leta in pri katerem mora vsaka od treh strani, delodajalci, delojemalci in država, prispevati svoj del. Za krepitev etično in družbeno odgovornega gospodarskega upravljanja in sodelovanja v socialnem dialogu je sicer Združenje menedžer v začetku leta prejelo zahvalo predsednika republike. Kot je ob njeni predaji dejal Borut Pahor, imamo menedžerje z izkušnjami in znanjem, ki so pripravljeni na spremembe in na to, da nas povedajo v novih, uspešnih 30 let. Predlagam, da še za trenutek ostanemo pri obujanju spominov. Preden na oder povabimo prva govornika, si poglejmo njuni fotografiji izpred 30 let. Po nasmehu sodeč ste ju prepoznali. Z velikim veseljem in spoštovanjem na oder vabim naša gostitelja, predsednika Združenja Menedžer, gospoda Aleksandra Zalaznika in izvršno direktorico, gospo Sašo Mrak. Spoštovani minister, gospod Zdravko Počivalšek, spoštovana ministrica, gospa Ksenija Klampfer, spoštovani župan, gospod Zoran Janković, spoštovani državni sekretarji, cenjene članice in člani in prijatelji združenja, 30 let je za nami in hvala, da jih danes praznujete z nami.
30 let je lahko malo ali veliko časa. Veste, leta 1989, ko je bilo ustanovljeno združenje, na katerem se je zbralo skoraj 250 ljudi in ne 170, kot smo slišali v videu, jih je enako število današnjih članov zaključevala prvi ali drugi razred osnovne šole. Nekaj se jih je šele učilo prvih besed, našega najmlajšega člana, rojenega leta 1993, pa sploh še ni bilo na svetu. Danes druženje povezuje 5 generacij po klasifikaciji, ki jo poznamo. Te se tako kot družba učijo medgeneracijskega sožitja, dvosmernega prenosa znanja, predvsem pa tistega, kar želimo, da je vsem menedžerjem skupno. Dobro vodenje podjetij. 30 let torej je kar nekaj. Po drugi strani za razvoj slovenskega menedžmenta, podjetništva in sodobnega korporativnega upravljanja 30 let ni veliko v primerjavi s tradicijo mnogih drugih držav. Tudi zato so razvojni izzivi toliko večji. In Slovenija je del globalne vasi. V tekmi razvoja niso samo podjetja, temveč tudi države, pri čemer eni brez drugih ne zmoremo. Menedžment v svetu in pri nas je v obdobju velikih in hitrih sprememb. Drži. Leto 2014 je bilo leto, ko smo tu praznovali 25 let. Mnogi od vas, ki ste danes tu, ste praznovali z nami. To je bilo tudi leto, ko sem prevzel predsedovanje združenju, ko je bilo krizo še vedno močno čutiti in ko je vladala v Sloveniji precejšna apatija. Takrat sem skušal v gospodarstvo pripeljati več optimizma in uveljaviti načelo, da je dobiček gorivo za razvoj podjetij. Dobičkonosnost slovenskih podjetij je bila takrat praktično ničelna. Mi pa smo si postavili za cilj, da moramo v nekaj letih priti na 5%, na 5%. Danes je slovensko gospodarstvo nekje na tej vrednosti. Slovenske gospodarske družbe so lani dosegle tudi rekordne stopnje rasti prihodka, dobička in izvoza. Je to dovolj? Ne povsem. Ne vidim nobenega razloga, da slovenska podjetja ne bi mogla poslovati enako dobra kot najboljša tuja. Rast podjetij, ki jih vodimo, je tudi odvisna od okolja, v katerem delujemo. Kakšen sta šolski in zdravstveni sistem? Kakšni delovnopravni, davčni, okoljevarstveni in drugi predpisi? Ali pravna država deluje? In kakšna je nenazadnje slovenska mentaliteta? Imamo ambicije? Želimo živeti še bolje in smo pripravljeni za to storiti več? Znamo obdržati občutek solidarnosti, fair playa in razviti odgovornost? Vsak posameznik? Zato je združenje v teh 30 letih vedno bilo in vedno bo aktivno v dialogu z vlado in drugimi interesnimi deležniki gospodarstva in družbe, kar smo lahko videli tudi malo prej v filmih. Lani smo v Združenju Manager ustanovili observatorij zunanjih strokovnjakov. Cilj pa je širše osvetliti izzive in odgovornosti managementa in soodvisnosti v družbi. Zato smo januarja pozvali k sklenitvi družbenega dogovora za višje plače vseh zaposlenih v Sloveniji in s tem tudi blaginjo vseh. Veseli smo, da je poziv prerasel v aktivna prizadevanja širše. Namreč predolgo nismo imeli ambicije, da bi podjetja postavili na svetovni zemljevid najuspešnejših. Prav tako nam je manjkalo kulture nenehnih izboljšav, inovacij, večje prodaje. V zadnjih 10 letih pa se to spreminja. Zrasla so števila mala in srednja velika podjetja, pojavila se je ambicija rasti in postati najboljši, kar spodbujamo tudi v združenju skozi naše aktivnosti. In tako se spreminja tudi management. Hierarhično organizirana podjetja, središčenje moči in avtoritete v eni osebi prehajajo v sisteme, kjer je najvišje vodstvo prvi med enakimi. Prihodnost dela od menedžmenta zahteva vedno bolj ustrezno razvite, mehke veščine, odprtost, vključevanje in sodelovanje. V ekonomiji znanja, verjetno sami veste, imajo moč tisti, ki imajo potrebno znanje za razvoj, ki imajo najboljši človeški kapital. Pri tem ne pozabimo, meje se brišajo,
kadri migrirajo. Danes smo tu, jutri na drugem koncu sveta. Naj ob tem, na kaj in kako smo pripravljeni, vseeno spomnimo še to, zato da se ne ponovi. 90. leta in finančno krizo je zaznamovalo nekaj slabih praks posameznikov ali skupin. Takrat se je del menedžmenta politike bank in podjetij ukvarjalo bolj s privatizacijo in zadolževanjem kot s tem, kako podjetja voditi dobro, razvijati izdelke in povečevati produktivnost. To se ne sme več ponoviti in to želimo ob 30. obletnici jasno in še enkrat poudariti. Združenje Menedžer se je takrat in se bo tudi bodoče postavilo za odgovorno in etično vodenje. Kako smo torej pripravljeni? Ponosni smo lahko, da se slovenski menedžeri in podjetniki v zadnjih letih bolj uspešno posvečajo svoji temeljni nalogi, da svoja podjetja spravijo čim više po lestvici najboljših oziroma primerljivih na svetu. Prihodnost je zato rezervirana za podjetja, ki so napredna v usvajanju tehnologije, za kreativne, agilne in inovativne družbe, v katerih je sodelovanje razvita veščina, integriteta in etika pa tvorita enega od temeljnih stebrov delovanja. Nove generacije prinašajo zahteve po večji odgovornosti do zanamcev in ne nazadnje do planeta in prav je tako. Vse to pa zahteva neprestane spremembe v miselnosti in treninge menedžerjev oziroma voditeljev. Pomembno pri tem pa je, da Slovenija ostaja socialna država. Ako govorimo o sociali, blaginji, družbenih dogovorih in vlogi menedžmenta, ne smemo pozabiti. Naloga podjetja je ustvarjati višjo dodano vrednost in jo vlagati v razvoj. Največja socialna komponenta podjetja je zato tista, ki zagotavlja njegov stalen razvoj. Želim si tudi, da v Sloveniji ljudje uvidijo, da je menedžment zahteven poklic in predvsem izjemno pomemben za razvoj države. In še za konec. Gospodarski kazalniki zadnjih let potrjujejo, da so slovenski menedžeri in podjetniki naravnani v pravo smer. Pred nami so izzivi za nov razvojni preboj, ki jih vedno bolj pogojujejo tudi spremljajoče se geopolitične razmere. Ko se bomo leta 2039 ozrli nazaj ob polstoletnici Združenja Menedžer, naj bo 5 generacij ponosnih, da nam je preboj uspel. Zdaj pa res konec. Hvala vsem članicam in članom, hvala vsem ostalim partnerjem, tudi vladnim državnim institucijam, da v vseh teh letih še vedno najdete, nam pomagate, soustvarjate z nami in prepoznate sredino tu v Sloveniji, ki si želi razvojnega preboja in blaginje, kot smo danes že večkrat poudarili. Hvala vam in prijeten večer. Hvala predsedniku Združenja Menedžer in izvršni direktorici. Spoštovani in spoštovane, veseli in počaščeni smo, da danes z nami praznuje tudi minister za gospodarski razvoj in tehnologijo, gospod Zdravko Počivavšek. Gospod Počivavšek je, ko je bil še direktor Termolimija leta 2010, prejel čestitljivo priznanje menedžer leta. Zdaj pa vas kot ministra vabimo k slavnostnemu nagovoru ob 30-letnici Združenja Menedžer. Lepo pozdravljeni in dobrodošli, gospod minister. Dobro večer. Spoštovani predsednik Združenja Menedžer, gospod Aleksander Zalaznik, spoštovana izvršna direktorica, gospa Saša Mrak, kolegica ministrica Ksenija Klamfer, gospod župan, spoštovani menedžerji in drugi predstavniki slovenskega gospodarstva, lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Video sem dobil kar nekaj dobrih istočnic. Z vašo pomočjo verjamem, da nas čaka še najmanj 30 zelo uspešnih let na našem slovenskem gospodarskem področju. Vodite namreč podjetja, ki sodijo v jagodni izbor slovenskega gospodarstva.
po poslovnih rezultatih, po dodani vrednosti in po inovativnosti ter po skrbi za svoje sodelavce. Poleg tega ste kos tudi mednarodnim izzivom in konkurenci. Kot takšni niste zgled ostalim, ampak ste tudi ključni zobnik motorja, ki poganja naše gospodarstvo naprej. Slovensko gospodarstvo je tudi zaradi vas danes v odlični kondiciji. Krvna slika slovenskih gospodarskih družb je bila v letu 2018 namreč na zavidljivem nivoju. Glede na leto poprej so se gospodarske družbe povečale oziroma so zaposlile skoraj 30 tisoč več delavcev, ustvarile so za 9% več prihodkov, za 10% so se povečali tudi prihodki iz naslova izvoza, ki v lanskem letu znašal skoraj 40 milijard evrov. Raste tudi neto dodana vrednost na zaposlenega in skladno z njo raste povprečna plača na zaposlenega. To je na vse zadnje cilj vseh naših prizadevanj na področju večanja produktivnosti in manjšanja obdavčitve dela. Za vse te pozitivne rezultate ste zaslužni tudi vi, vaša podjetja in vaše ekipe. Imate namreč znanje in izkušnje, da tlakujete pot, po kateri naj hodi slovensko gospodarstvo naprej. Pripravljeni ste na spremembe in uvajanje sodobnih načinov upravljanja podjetij. Zagotovljeni imate prenos znanja znotraj vaše organizacije, saj zdržujete, kot smo slišali, kar 5 generacij. Na drugi strani ste resnično primer dobre prakse pri zagotavljanju enakih možnosti med spoloma, tako na nacionalnem kot na mednarodnem nivoju. Vse to spodbuja tudi razvoj ključnih kompetenc, ki jih potrebuje menedžer prihodnosti. In sicer, da bo kos izzivom digitalizacije in krožnega gospodarstva. In zaradi tega država v vas vidi kredibilnega in strokovnega partnerja. Nekoč sem hodil, kot ste slišali, tudi v vaših čevljih, danes sicer predstavljam državo. A ker vem, kaj pomeni biti na drugi strani in dihati s trgom, vse skozi zagovarjam večjo fleksibilnost v delovnopravni zakonodaji. Delo je zame delo. Ne glede na to, v kakšnem razmerju je opravljeno. Vse, kar si torej želim, je, da delo stimuliramo. Slovensko poslovno okolje mora biti takšno, da si bodo ljudje želeli delati pri nas in da bodo podjetja želela poslovati v Sloveniji. Verjamem, da je Vlada Republike Slovenije pokazala dovolj posluha za gospodarstvo. Hkrati sva z ministrico Klamferjevo dokazala, da gospodarstvo lahko raste sočasno skrbjo za sočloveka. S tem sem še posebej zadovoljen, saj sem že sam podjetje vodil tako, da sem smatral, da so ljudje srce vsakega posla in pa podjetja. In tudi to, da tudi do te častitljive obletnice Združenja Menedžer so pripeljali ljudje, ki so vedeli, kaj početi in to ste v največji meri vi. Več kot ducat vas je in tako poleg gospe Mrak in pa gospoda Zalaznika čestitam prav vsem, ki ste k temu pripomogli. Čestitam za vašo odličnost, za vaše delo in predvsem vaš prispevek k rasti našega slovenskega gospodarstva. Najlepša hvala. In najlepša hvala vam, spoštovani gospod minister. Gospe in gospodje, cenjeni gostje, zdaj pa predlagam, da se z aplavzom poklonimo izjemnim posameznikom, ki so bili predsedniki Združenja Menedžer v teh 30 letih. Prvi predsednik je bil gospod Ivo Marenk. Pošiljamo mu pomežik tja gor med zvezde. Združenju Menedžer. Združenju Menedžer so predsedovali še Tone Krašovec, Anica Brgles-Volk, Jakob Piskernik
Bruno Korelič, Marko Voljč, Tatjana Fink, Franjo Bobinac, Aleksander Svetelšek, Dejan Turk in danes Aleksander Zalaznik. Iskrena hvala prav vsem in ker je večina nekdanjih predsednikov danes z nami, vas vabimo, da vstanete in se vam še enkrat vsem skupaj poklonimo z aplavzom. Hvala za vaš aplavz s 30-kratno močjo. Spoštovani in spoštovane, višje kot je posameznik na družbeni lestvici, večjo težo imajo njegova dejanja. Pomembni so tako poslovni rezultati kot etično poslovanje, kar odraža tudi slogan Združenja Menedžer, dobri rezultati na pravi način. Ob 30-letnici Združenje Menedžer podeljuje častno priznanje za posebne zasluge pri razvoju menedžerske organizacije in menedžerske stroke v Sloveniji. Spomnimo se, ob 25-letnici sta priznanje prejela Sebastian Piskar in Tone Krašovec, ki jo danes tudi posebej lepo pozdravljamo. Podelitvi tega častnega priznanja z veseljem vabim predsednika Združenja Menedžer, gospoda Aleksandra Zalaznika. Spoštovani in spoštovane, prejemnik priznanja je posameznik, ki se je izkazal za posebne zasluge pri razvoju menedžerske organizacije in menedžerske stroke v Sloveniji. Spoštovani gospod, Vojko Čok. Svojo profesionalnostjo, preudarnostjo in vestnim delom je dihal in živel v stanovsko organizacijo skozi vsa 30-letja. Njegovo delo predsednika častnega razsodišča je pustilo neizbrisen pečat v razvoju menedžerske organizacije in v spodbujanju ravnanja skladnega z etičnim kodeksom Združenja Menedžer. Vojko Čok se je Društvu poslovodnih delavcev Slovenije pridružil septembra 1989, torej samo 4 mesece po ustanovitvi društva. V vseh letih delovanja združenja je bil aktiven član upravnega odbora, dolga leta je predsedoval občnemu zboru in se vključeval v različne aktivnosti združenja. Leta 2009 ga je občni zbor imenoval za predsednika častnega razsodišča. Predsedovanje je prevzel v enem najbolj zahtevnih obdobij za stanovsko organizacijo slovenskih menedžerjev, saj se je to prvič v zgodovini združenja sestalo prav pod njegovim vodstvom oktobra 2010, ko so ocene, ugotovitve in sodbe v nekaterih ravnanjih članov združenja začele škodovati ugledu menedžerske stroke, s tem pa tudi združenju. Vojko Čok in drugi člani častnega razsodišča so
z vso vestnostjo in odgovornostjo presojali o spornih ravnanjih nekaterih članov združenja, ki so ali bi lahko škodovala gospodarstvu in ugledu menedžmenta. Ob tem je večkrat poudaril, da razsodišče svojo presojo nedvoumno sporoča članom združenja Menedžer in najširši javnosti, da je upoštevanje etičnih načel najvišja vrednota združenja Menedžer. Hkrati pa ima taka presoja za člane močno preventivno vsebino. Zadnje leto vodi tudi mentorsko skupino za to. V svojem delu postavlja zgled visoke standarde etičnega ravnanja. Je pragmatičen in preudaren. Je tudi prejemnik številnih drugih gospodarskih priznanj. Zares iskrene čestitke in vabilo k besedi. Ja, lep pozdrav vsem, zlasti visokim gostom in seveda tudi kolegicam in kolegom. Priznanja sem seveda zelo vesel, nanj sem tudi ponosen. Konec koncev je priznanje se strani organizacije, ki letos praznuje visok jubilej in ki je v svojih 30 letih delovanja postala ena najprepoznavnejših, najuglednejših in tudi najuspešnejših stanovskih organizacij v Sloveniji. Rad bi ob tem še poudaril, da zgodovina uči in praksa nenehno potrjuje, da tudi največji uspehi, najuspešnejši rezultati niso garancija za jutri, ampak zgolj boljše izhodišče, ki ga pa lahko zelo hitro zapravimo. Jaz verjamem in sem prepričan, da bo Združenje Menedžer po že do sedaj uspešni poti nadaljevalo, sicer s trdim delom in z uspehi tudi v bodoče, v interesu članstva in Slovenije, dobrobit Slovenije. Hvala. Hvala. Spoštovani in spoštovane, nagrajencu v čast in vsem nam v veselje pa naj zdaj zopet zazveni glasba. Ker se danes spominjamo, kako je bilo včeraj in imamo pogled usmerjen v prihodnost, prisluhnimo pesmi Včeraj, danes, jutri. Z velikim veseljem ob Menedžer bendu na oder vabim Evo Hren in Metoda Banka. Včeraj sem bila moj fant, tvoja deklica, nežna krhka, ti pa prosim zdaj, ne sprašuj zakaj, dala sem srce svoje ti. Srca, pa vendar živi, kakor čas je, ki se v prak rodi, kot ljubezen je, ki šteje srečne dni. Danes, dala bi mi ga znova dekle. Kaj ti srečen je?
najde, kdor ima, da ne še srce, da ga da in osreči vsakega človeka. Sem, ker imam fanta rada, ko se delim svoje srečne dni in radost, še včeraj in danes in jutri. Prah rodi, ko ljubezen je, ki šteje srečne dni. Res srečen je, kdor ima danes še srce, da ga da. Spoštovani in spoštovane, ob 30-letnici Združenja Menedžer sem se spomnila besed pisatelja Leopolda Suhodolčana, ki je življenje primerjal s tokom reke. Dolgo let te tok ali reka kar nekako žene k nekemu znanemu ali neznanemu cilju in niti ne zavedaš se, kako tek tvoje reke od vseh strani napolnjujejo pritoki, tudi tako neznatni, da jih včasih še opaziš ne, čeprav niso nepomembni. Pride pa trenutek, ko se te reke še posebej oveš, vidiš, kam te je prinesla. Ni stvar ustvarjalca, da bi zdaj začel meriti njeno globino in širino, ker je v življenju še preveč rečnih vodomercev, ki to kar naprej počno. In čeprav se včasih zdi, da je le reka, je gotovo zemlji in ljudem prinesla mnogo dobrega. In o dobrem, ki nas vodi po poteh tega našega sveta, o kaži potih, ki jih imenujemo vrednote, so v Združenju Menedžer v začetku leta opravili raziskavo med člani. Spraševali so o vrednotah. Izbrali so vrednote menedžerjev, voditeljev danes, ki so ključne pri vašem delu za blaginjo vseh nas jutri. O petih izbranih najpomembnejših vrednotah smo povprašali mlade, ki bodo krojili ta naš jutri. Zame je etika ena izmed najpomembnejših vrednot, zato ker če se ravnaš po etiki, veš, kaj je prav in narobe.
in v prihodnosti bi rada živela v družbi, ki zelo ceni etiko. Sodelovanje je zelo pomembno. Lahko bi mislili, da sodelujejo samo ekipni športi, kot so recimo nogomet ali odbojka, ampak temu ni tako. Sodelujemo tudi v posameznih športih, kot so biatlon, ki ga jaz treniram. Saj sodelujemo predvsem na treningu, ko si pomagamo oziroma se spodbujamo, da je čim bolj učinkovit trening. In to mislim, da je tudi pomembno v splošnem življenju. Sodelovanje, pomaganje in predvsem spodbujanje, da bomo čim bolj učinkoviti. Na odru je spoštovanje ena najpomembnejših vrednot. Spoštovanje do dirigenta, orkestra, publike in tudi svoje interpretacije. Medsebojni odnosi so eden ključnih dejavnikov, ki vplivajo, ali smo na delovnem mestu zadovoljni ali ne. Zaupanje mi pomeni, da se lahko zaupam o problemu med sodelavci in šefom. Zaupanje je tudi to, da se lahko popoldne družimo. Kot inženirka se v bistvu srečujem z dvema nekako vrstama odgovornosti. Ta prva je odgovornost do ekipe. Se pravi, če smo se zmenili, da bo eno delo narejeno, mora biti res narejeno in to kvalitetno. Druga vrsta odgovornosti se pa v bistvu bolj nanaša na to delo samo, že v bistvu del prisege, ki jo izrečemo ob zaključku študija elektrotehnike, vsebuje ta del odgovornosti. Se pravi, ali se naloge sploh lotati, preden se jo lotimo, moramo razmisliti prvič, a smo jo sposobni opraviti tako, kot je treba, in drugič, a je to delo sploh sprejemljivo kot v širšem kontekstu, se pravi, ali je sporno iz mogoče kakšnega družbenega, ekološkega vidika in vsi bi mogli ravnati v tej smeri. Se pravi, preden se lotimo enega projekta, razmisliti, kakšen bo širši vpliv tega na vse, na družbo, na posledice. In že ni mogoče nismo toliko medijsko izpostavljeni, da bi mogli zelo paziti na to, kakšne ideje širimo svetu. To mogoče morajo paziti kakšni drugi, mi imamo pa bolj recimo pogosti so okoljski problemi. Nekje se bo delala elektrarna, kakšne so posledice na okolje. Take stvari v bistvu se moramo vprašati, preden se sploh lotimo naloge in bi se jih mogli vsi. V vseh takih stvarih je v bistvu treba poslušati stroko in se odločiti tako, da bo najbolj prav za vse. Kako pomenljivo, ravno v letu, ko Združenje Manager praznuje svojo 30-letnico, praznujemo tudi 40 let, odkar sta prva Slovenca, Andrej Štremfelj in Nejc Zaplotnik, osvojila najvišjo goro sveta. In Nejc Zaplotnik je v svoji znameniti knjigi Pot zapisal, da bo kdor išče cilj, ostal prazen, ko ga bo dosegel. Kdor pa najde pot, bo cilj vedno nosil v sebi. In duh te misli gotovo na nek način živite tudi vsi člani Združenja Manager. Z velikim veseljem in spoštovanjem zdaj na oder vabim posebnega gosta, profesorja doktorja Janeka Muska, doktorja psihologije, zaslužnega profesorja, mentorja in raziskovalca psihologije, osebnosti in vrednot. Njegova ekipa je pomagala tudi pri prej omenjeni opredelitvi o vrednotah. Lepo pozdravljeni in dobrodošli, spoštovani gospod profesor, na odru. Spoštovane gospe in gospodje, spoštovani visoki gostje, najprej se zahvaljujem
organizatorjem za vabilo, ki mi je zelo razveselilo in počastilo. Moj namen je na kratko spregovoriti o vrednotah uspešnega menedžmenta. Kaj lahko rečemo o pomenu vrednot v našem življenju, pri delu v naši organizaciji in pri naši vlogi menedžerja? Zakaj so vrednote pomembne? To zveni kot retorično vprašanje in če rečemo, vrednote so pomembne, je to slišati kot obrabljeno frazo, floskulo. A je resnica? Še več, vrednote so bolj pomembne, kot običajno mislimo. Pravo vprašanje je torej, zakaj so vrednote tako zelo pomembne? Kar preredko pomislimo na to, da je razhajanje med vrednotami in dejanskim obnašanjem skupni imenovalec vseh najpomembnejših tegob družbe in človeštva. Nasilja, izkoriščanja, korupcije, kriminala, revščine, lakote, terorizma in tako dalje. In razhajanje med organizacijskimi vrednotami in dejanskim obnašanjem v podjetju je skupni imenovalec vseh največjih organizacijskih tveganj. Nizke motivacije, nizke produktivnosti, slabih medsebojnih odnosov, absentizma, odlašanja, nezaupanja, dezangažiranosti, neodgovornosti, izgorevanja in posledično seveda nizke poslovne uspešnosti. Je pa še nekaj, kar je premalo jasno spoznano med ljudmi. To, da nas obnašanje v skladu z vrednotami dela v življenju bolj zadovoljne, srečne, da je ključno za občutek smiselnosti življenja in osebnostne rasti. Gremo naprej. Uspešen menedžer mora najprej vedeti za temeljne vrednote in seveda mora vedeti za organizacijske vrednote svojega podjetja. Videli smo, kako že mladi visoko postavljajo in povejo o vrednotah, kot so etičnost, spoštovanje, odgovornost, sodelovanje in zaupanje. To so vrednote resnično pomembne za vsako organizacijo, za vsak management. V njih so združene številne druge, bolj specifične vrednote, ki jih najdemo na seznamih organizacijskih vrednot po vsem svetu. Močno so povezane z vsemi najpomembnejšimi kategorijami oziroma dimenzijami organizacijskih vrednot, kar jih poznamo. Tu jih vidite samo nekaj. In naprej. Poznavanje vrednot je nujno, vendar ni zadostno. Vrednote so po definiciji naša življenjska vodila. Ampak vrednote, ki jih ne živimo, ne pomenijo prav nič. Kriminalci, psihopati, celo serijski morilci poznajo vrednote, vendar ne živijo z njimi. Hudo jim primanjkuje nekaj, kar imenujemo vedenske namere. Zgolj poznavanje vrednot namreč ne vpliva neposredno na naše obnašanje. Če vmes ne posredujejo vedenske namere. In kaj so vedenske namere? To je trdna odločenost posameznika, da se bo v življenju in obnašanju ravnal po vrednotah in z njimi povezanih etičnih in moralnih standardih. Če hočemo torej obnašanje, ki bo ustrezalo vrednotam, moramo imeti za to oblikovane vedenske namere. Oblikovanje vedenskih namer je v prvi vrsti stvar dobre vzgoje. V vsakem primeru pa imajo odločilno vlogo pri tem oblikovanju zgledi in vzorniki. Učenje s pomočjo zgledov je namreč izjemno učinkovita oblika učenja. In naprej. Kaj pomeni biti vzornik za menedžerja? Tu ne sme biti pomote.
ni vprašanje, ali kot menedžeri smo vzorniki ali ne. Menedžeri ste vzorniki, pa če to hočete ali ne. V tem ni izbire. Izbira je pa v tem, ali bomo dobri ali slabi vzorniki. In če se vprašamo, kaj potrebuje menedžer, da bo dober vzornik, nam so lahko v pomoč lastnosti, ki jih sodobna teorija menedžmenta pozna kot lastnosti prosvetljenega menedžmenta. S temi lastnostmi je menedžer resnično vzor v podjetju. Potem je na poti organizacijske strategije, ki neizbežno vodi k uspešnosti. Potem briše vrzeli, razhajanja med vrednotami in obnašanjem in s tem krepi organizacijsko kulturo, za katero pa vemo, da je glavni dejavnik organizacijske uspešnosti. Krepitev organizacijske kulture zmanjšuje vsa večja organizacijska tveganja, povečuje pa motivacijo, zaupanje, odgovornost, angažiranost, produktivnost in seveda tržno in poslovno uspešnost. In še naprej, glavni cilj sodobne organizacije mora zato biti vsekakor krepitev organizacijske kulture, kar je mogoče, kot rečeno, samo z zmanjševanjem razhajanj med vrednotami in obnašanjem. Ne pozabimo, da je organizacijska kultura nekaj dragocenega. Ne nastane kar čez noč, a zelo hitro lahko pade. Ne smemo se tudi uspavati in misliti, da imamo v Sloveniji v podjetjih po pravilu močno organizacijsko kulturo. Ne, skoraj v vseh podjetjih najdemo pomembna razhajanja med vrednotami in obnašanjem. Na vas kot menedžerjih je, da odpravljate ta razhajanja in s tem krepite organizacijsko kulturo. Motiviranost, zadovoljstvo, integriteto, angažiranost, odgovornost, stopnjo zaupanja, vodstvene veščine in s tem krepite seveda produktivnost in poslovno uspešnost. Ko ugotavljamo omenjena razhajanja, obenem vemo, da jih je možno uspešno odpravljati. Kot nedvomni vzorniki v podjetju lahko k temu prispevate levji delež. In če to naredite, se pred vami odpirajo štiri velika vrata, štirje veliki izidi. Prvi je krepitev organizacijske kulture, drugi je krepitev poslovne uspešnosti, tretji, tudi izjemno pomemben, je večanje osebnega zadovoljstva vašega in vaših sodelavcev. In četrti, naj ga ne pozabimo, je večanje družbenega ugleda menedžmenta, torej nečesa, kar naša družba zelo, zelo potrebuje. Vse to pa predstavlja izplen, zaradi katerega je vredno biti menedžer, vendar dober menedžer. In čisto na koncu, združenom menedžer, čestitam za 30 let uspešnega delovanja, vam menedžerjem pa za odlično delo in neprecenljiv prispevek naši družbi. Hvala lepa za pozornost. Iskrena hvala, spoštovani profesor dr. Janek Musek, za vaše modrosti, za vaša znanja in spoznanja, ki ste jih delili z nami. Včeraj, danes in jutri. V vseh časih je pomembno tudi to, o čemer je nekoč pela Nina Simone. Danes pa bo Eva Hren. Feeling good. Ker letos obeležujemo tudi 30-letnico konvencije o otrokovih pravicah, kar vas bo spremljalo tudi na vašem jesenskem kongresu, sem zelo, zelo vesela, da lahko na oder povabim tudi izjemno mlado plesavko, Lano Klemen, ki je kar štirikratna svetovna prvakinja v modernih plesih. Flying high,
You know how I feel. Sun in the sky. You know how I feel. Breeze drifting on by. You know how I feel. It's a new dawn. It's a new day. It's a new life. It's a new dawn. It's a new day. It's a new life. Beep, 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 beep. For me. And I. Zares pa včeraj in danes prihaja nov dan, novo upanje, novo življenje. Skoraj smo pri koncu, zato se želimo zahvaliti vsem tistim, ki so veter v jadra praznovanja 30-letnice Združenja Menedžer. Hvala zlatemu pokrovitelju Porsche Slovenija. Menedžer bom, sem nekoč rekel. Imela bom svoj posel. Rad bi delal, kar me veseli. Rad bi bil mobilen. Rada
rada bi delala z zanimivimi partnerji. Zanimajo me inovacije, kakovost, uporabnost. Razvila bom nekaj, kar ni še nihče pred mano. Imel sem sanje in danes, ko praznujemo prvih 30 let, bom povedal še enkrat. Drži, da vodim podjetje, a predvsem imam ekipo, na katero se lahko zanesem in brez katere nam ne bi uspelo. Predvsem imam zadovoljne zaposlene, s katerimi si delimo enake vrednote. Imamo vizijo, pravo strategijo, navdušujemo s poštenim in iskrenim partnerskim odnosom. Prijazni do okolja in narave, puščamo močne sledi in dosegamo vrhunske rezultate. Vsak dober menedžer razmišlja o množini. Dragi člani in članice Združenja Menedžer, hvala, da se trudite in soustvarjate upanja vredno prihodnost. Vse najboljše. Porsche Slovenija. Vrhunska e-mobilnost. In hvala tudi pokroviteljem A1, Danfos, BTC, Petrol, Gorenje Group, Unicredit Bank, Triglav, AM Agencija, CRMT, podjetji, ki praznujeta 30 let, Profil in Nil. Pokrovitelji pogostitve so skupina Celjske mesnine, Heineken in Johnny Walker. A preden vas povabimo na pogostitev, imamo še nekaj presenečen. Ob izhodu boste prejeli posebno publikacijo z utrinki 30 let in pogledov v prihodnost. Spoštovani in spoštovane, v letu, ko Združenje Menedžer slavi 30-letnico, svojo osebno 30-letnico slavijo tudi nekateri člani združenja. Danes so z nami in z veseljem jih vabimo na oder. Tine Lenarčič, Tadej Grm in Mojca Pogačar, prosim, pridružite se nam na odru. Na oder vabimo tudi predstavnike obeh podjetij, ki letos prav tako praznujeta 30 let delovanja skupaj z združenjem. Podjetje Nil, vodilni slovenski ponudnik informacijskih rešitev in storitev, in podjetje Profil, ki je specializirano za iskanje in izbiro vodilnih in strokovnih kadrov ter kadrovsko svetovanje upravam in kadrovskim službam. Tudi vas se veselimo na odru. Na oder vabimo tudi predsednika Združenja Menedžer, gospoda Aleksandra Zalaznika, in izvršno direktorico, gospo Sašo Mrak, ter vse dosedanje predsednike in podpredsednike, člane upravnega odbora ter predsednike sekcij Združenja Menedžer, ki ste danes z nami. Boste z veseljem še enkrat zaploskali, kaj ne? Rekla bom samo za nekaj kratkih trenutkov hvala lepa glasbenikom, kaj ti na oder z veseljem in spoštovanjem vabimo tudi predsednika Gospodarske zbornice Slovenije, gospoda Boštjana Gorjupa, ki bo Združenju Menedžer podelil posebno priznanje. Ste že na odru, kako lepo! Iskrene čestitke Združenju Menedžer, tudi v imenu Gospodarske zbornice Slovenije, ter seveda hvala za vse izmenjave
dobrih praks, učenja vseh 30 let tudi iz napak ter gradnje vrednot za naš cehovski poklic, voditelja, menedžerja in seveda vse dobro, uspešno in pozitivno še naprej. In hvala vam. Spoštovani in spoštovane, ker vidim in slišim, da ste danes ne samo slavnostno, pač pa tudi iskrivo razpoloženi in ker danes z nami praznuje tudi spoštovani gospod minister, ki ga poleg vseh profesionalnih odlik odlikuje prav tako iskrivost in igrivost, si bom za želje vsem nam sposodila kar njegov ime in priimek, da bi bili zdravi in da bi med delom znali tudi počivati. In zdaj predlagam, da vsi vi v dvorani in vsi mi na odru, Združenju Menedžer, zaželimo to, kar si zasluži. Srečno! Bomo ponovili, srečno! Seveda vas vse skupaj vabimo na pogostitev in na slavnostni razrez torte, ki bo ob 21. Srečno vsem skupaj, prav zares.